Dober dan. Po 4 dneh bolečin zaradi pretresa možganov sem prišel k sebi in sedaj so tukaj le kazenske ovadbe za sledeče hudodelce. Evo. Stran ena. Stran dva. Stran tri. Stran štiri. Stran 5. Stran 6. Stran 7. Zadnja stran. Ljubljana 25.9.2017. Danes smo po 28. Okrožno državno tožilstvo Ljubljani, Slovenska cesta 1000 Ljubljana. Okrožno državno tožilstvo Ljubljana, Slovenska cesta 41. Evo. Gidi Kozjek Nova Vas 39.4201 Zgornja Besnica. Zdaj sem pa res besen. Ko sem iz Besnice, sem besen. Tlele je še 8 komadov, ker je 15 kazenskih ovadb, da bo vsak dobil svoje v roke. Tako, Slovenci, zbudite se, vojna za resnico se je nadaljuje in je v polnem teku.